Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Ne, Faktor ni politično korektna oddaja. V taki oddaji bi tole fotografijo imeli za prijetno družinsko božično fotografijo. Pri nas pa povemo to, kar je res. Bolje bi bilo, če bi Marko Potrč objavil zgolj tole. Ker edino, kar se v resnici vidi, je navaden fucking sposojen BMW. Vi pa gledate 61. oddajo tretje sezone Faktor na TV3. Resnica boli, komentari še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali. Z Bogom Čokolinda. Kaj izvolitev Zorana Milanovića pomeni za slovensko-hrvaške odnose? Kolinda Grabar Kitarović ni več predsednica Hrvaške. Kaj to pomeni za sosedske odnose in hrvaško predsedovanje Evropski uniji, nam bosta povedala naš stalni komentator dr. Igor Lukšić in naš posebni gost in poznavalec Hrvaške Miran Videtić. Toplo pozdravljena. Zdravo, zdravo, hvala za obilo. Igor, ti Milanovića tudi osebno poznaš, si bil kaj presenečen na tem, da je bil izvoljen? Niti ne, zlasti potem, ko sem videl, kako dobro pele kampanjo, ker v začetku je prišel kot nefavorit, stranka je iskala enega resnega kandidata, ki bi lahko vsaj ogrozil pozicijo Kolinde in potem so nekako namerali Milanoviću največ in ga postavili kot kandidata. Od tistega trenutka naprej je njemu podpora samo rasla, tako da zlasti po prvem krogu je bilo na nek način jasno, da je zmaga v njegovem žepu. Tisti, ki je spremljal pa še kampanjo v teh zadnjih dneh, je lahko videl, da Kolinda enostavno ni kapaciteta, ki bi lahko parirala Milanoviću. Evo, Miran, Igor ni bil presenečen, ampak bolj ali manj vsi ostali pa so bili ali pa smo bili. Ne? Tudi na Hrvaškem ni veliko ljudi pričakovalo zmage Zorana Milanovića. Kako si ti videl to dogajanje? Ne? Recimo ta štab Kolinde Grabar Kitarović včeraj je bil zelo zgovoren, bil povsem prazen, tam ni bilo nikogar, ampak pripravljeno je bilo pa za velik dernek. Ne? Ja. Jaz sem eden tistih, ki je bil do zadnjega prepričan, da bo Kolinda dobila, torej ponovila mandat. Razlogov je pa več. Moja ocena je bila, da enostavno SDP oziroma Levica ni našla primernega kandidata ali pa ta kadrovski bazen Levice je bil sila prazen in so iz naftalina potegnili bivšega premijera Milanovića, ki resnice na ljubo, torej njegova vlada ni bila ravno vlada, najbolj uspešna vlada. Tako da, ja, jaz sem bil eden tistih, ki je verjel v zmago Kolinde. Zakaj se to ni zgodilo, razlogov je več in jih bomo verjetno skozi oddajo prinesli na plano. Igor, zdaj ti si spremljal od blizu recimo tudi takratno izvolitev Boruta Pahorja za predsednika Slovenije. Ne? Takrat je on tudi presenetljivo zmagal v prvem krogu, potem v drugem krogu z veliko razliko premagal Danila Tirka. A vidiš, kakšne usporednice recimo med Pahorjem in Milanovićem? Namreč vemo, oba sta bila predsednika vlade, zgubila potem volitve in potem sta se zmagovito tako rekoč vrnila zmago na predsedniških volitvah, Pahor celo dvakrat zapored. Je tako na prvo, seveda je ta podobnost, ki najprej lahko po njej posežemo, ne, da sta bila predsednika vlade, obe vladi sta bili na nek način plaho, Pahorjeva vlada je celo padla, Pahor je celo zgubil potem volitve za predsednika stranke, ampak to je izkoristil za napoved volitev in nekako sam iz noč nobenemu ni dajal neke posebne teže, tudi glavni centri moči so bili na strani Tirka, že obstoječega predsednika. Tako da on je zelo podobno s kampanjo dobil. Ne? On je dejansko ko pajk pletel mrežo vsak dan, ne? Se spomniš, noca so se delali iz teh njegovih opravil, ampak on je le prišel pod kožo ljudem, in na koncu že v prvem krogu pokazal, da drugi krog ni več vprašljiv. Milanović je tudi pravzaprav v kampanji zmagal, ne? Tako kot je rekel kolega, ne? Njegova izhodiščna pozicija je bila zelo slaba, ampak me je zelo dobro taktiko v kampanji, šel je na tiste šibke točke ali pa eno glavno šibko točko, ki jo je imela Kolinda in to dejansko je bil ta karakter. Ne? Ona
ni kazala karakterja predsednice. Ona ni bila predsednica po karakterju, ker zgleda, da so ljudje pogrešali. Ne? Uh-huh. Milanović je nekdo, ki se je postavil nekaj, ne nazadnje tudi v odnosu do Slovenije, ker nam sicer ni uprit, ampak zgleda, da precejšen del, tudi ta del Hrvaške, ki je malo bolj nacionalistično obarvan, mu to šteje v dobro, če že ne, saj ne v slabo. Uh-huh. Zemiran, Kolinda je bila ves čas, vodila je na teh lestvicah priljubljenosti hrvaških politikov, ne, zelo se je trudila biti taka neka ljudska predsednica, ne, spominjali se bomo scen z nogometaši, ki so igrali v finalu svetovnega prvenstva, potem je, ne vem, trajekte, je vozila, vse sorte je počela. Kje se je potem po tvoje zalomilo? In drugo vprašanje, kaj je bilo zdaj ta, kaj je bila vsebina te Milanovićeve kampanje, z katero je on potem dobil te volitve, kar oba pravta zdi? Mogoče samo tolik, med ja. Pahorjem in Milanovićem je ena bistvena razlika, se jaz okay. se tako vidim, in to je, da Milanović je odšel v biznis, ne, in se iz biznisa vrnil, aha. kar je redkost. Ne. Ja. Tega Pahor takrat ni naredil, ampak je nadaljeval svojo politično pot. Zdaj pa, Aljoš, tvojemu vprašanju. Kje je bila osnovna napaka Kolinde? Ja. Jaz mislim, da zadnje dve leti je bolj ko ne ona bila estradnica. Ne? Uh-huh. In enostavno imam občutek, čeprav, kot pravim, sem verjel v ponovljen mandat, da če bi na konc koncev postavili kogarkoli, ne samo Milanovića, ki pa je nek politični veteran, ne, uh-huh. da bi to njeno zgodbo drugega mandata ogrozil. Ne. Zdaj, zakaj, kje je bil hendikep Kolinde? Moja ocena je, da če bi bile te volitve po tistem svetovnem prvenstvu, ples v dežju, na Lužnikiju, yeah. vi se spomnite, ali už ti se boš spomnil, takrat so njej javnomnenjske raziskave kazale 69%. Ja, mokra majica dela svoje. Ja, seveda, ne, počasi je potem ta trend priljubljenosti padal, torej ali eno leto prej, ali pa pol leta kasneje. Zakaj pa pol leta kasneje? Moja ocena je, da, torej zdaj, ko Hrvaška predseduje recimo temu EU, a ne? Uh-huh. In kot mojstri diplomatskega in političnega marketinga bi verjetno Kolinda po tem predsedovanju pobrala vso smetano, ker to je počela ves ta čas. Ne? Plenković uh-huh. se je boril, Plenković je delal, Kolinda je pobirala smetano na te, recimo temu, marketinške trike. In tudi kritizirala Plenkovića. Seveda, ona je bila glasen kritik v enem obdobju, vmešavala se je zelo aktivno, čeprav je to ustava nek način dovoljuje, zelo aktivno se je vmešavala v zunanjo politiko, ni sprejemala kompromisov, šla je na praktično na nož in mogoče samo en stavek, moja ocena je, da bo premijer Plenković v tem pogledu lažje shajal z Milanovićem kot pa z njo. Zgubila je, torej, kot sem rekel, prvič ta marketing, ta estrada in drugo, ali už ti se boš spomnil, tudi malo se na šport spoznaš, ne, izjav vezanih na Split, vezanih na Reko, na nogometne klube. Tudi to verjetno pripomore k temu, a ne, da enostavno je ta njena zgodba bila obsojena na propad. Jaz se pravim, nisem verjel še, ampak demantirala. Začela je bolj slabo, pa je šlo pa samo slabš, ne? Recimo. Igor, Miran pravi, da bo Plenković lažje shajal z Milanovićem. Ti imaš neke tudi neposredne izkušnje v shajanju z Milanovićem, namreč bil si predsednik SD, takrat, ko je bil Milanović predsednik Hrvaške SDP in takrat sta imela neko skupno, ne, slovensko-hrvaško pomembno zgodbo glede vključevanja Hrvaške v EU. Ne. Kaj nam lahko poveš iz tistih časov, kako je sodelovati z Milanovićem, kako ga ti karakterno vidiš? Jaz mislim, da je zelo dober politik, da mu je zelo jasno, kaj Hrvaška hoče. On je bil takrat zelo fokusiran na strateški interes Hrvaške in je glede tega neverjetno poslušal vse, kar sem mu povedal, kar so bila moje opažanja in tudi upošteval pri svojem ravnanju, tako da ni provociral slovenske strani, da ne bi slučajno prišlo do referenduma, ker je bilo seveda to tudi takrat odprto.
Tako da jaz sem z njim zelo fajn sodeloval, tudi po strankarske linije, on je tudi kot predsednik vlade in pa potem kot jaz predsednik stranke. Tako da jaz mislim, da je zelo dober politik in tudi zdaj vidim, da v teh letih, ko je bil izven politike, tudi sam pravi, ne, da se je nekako obrzdal svoj karakter, ki ga je tu pa tam izdajal. Spomnim se njegovih zlasti reakcij v kampanjih, ko je bil predsednik vlade in predsednik stranke in takrat ga je hitra reakcija stala gotovo tudi zmage. Tako da zdaj se mi pa zdi, da je bistveno bolj dozoru in da bo dober sogovornik. V tem smislu, da bo ekspliciral stališča. Nekaj ti rabiš recimo pri problemu, ki je, če vzamemo tole našo slovensko mejo, ti rabiš na drugi strani nekoga, ki skupaj s tabo išče rešitve. Zdaj pač oni so neke poteze potegnili. Mi tudi imamo svojo resnico in svoje argumente in zdaj od tu je treba iskati nove poteze, ki ne bojo bolele nobenega ali pa približno enako eno in drugo stran, zato da se to poglavje počas začne zapirati ali pa celo zapre. No, jaz se strinjam z profesorem Lukšičem, da on je izkušen politik, njega je vedno nesla aroganca in nadutost. Ne morem se pa strinjati, da je to, recimo, tudi profesor je zašel mogoče v to smer, sploh pa današnji mediji v Sloveniji, ki so pozdravili to izvolitev Milanoviča, da bi se te odnosi lahko izboljšali. V končni fazi, kot premier je imel večjo težo operativno, pa ni bilo rešitve na tem področju. Sam dvomim, da je, torej pokazali bojo tudi zdaj meseci, ki prihajajo, da je ta njegova stopnja arogantnosti in nadutosti padla. Ne? Jaz mislim, da je bila samo začasno ustavljena. Vidva boste zelo dobro vedela, ne? Njegov eden od, bom rekel, guruje ali pa liderjev njegove kampanje je bil Ivan Račan, to je sin pokojnega predsednika, nekdanjega predsednika vlade Račana, ki se je do zdaj že pokazal in dokazal, to je mislim, da je že tretja kampanja, ki jo je dobil, a ne, po Mesiču, Josipoviču, zdaj še Milanović. In on je gradil strategijo prvo na tej, torej, da se na nek način ga umiri, ni povsem uspelo, a ne, in drugo, kot zanimivost, strategija je bila narejena, da bi poskušali ponoviti oziroma izboljšati rezultat Josipoviča. Ok, prosti, Miran, bomo po kratkem predahu bolj natančno pogledali, kakšna je bila ta strategija v štabu Zorana Milanovića, ki ga je pripeljala do zmage. Tako da ne nam uit, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo debato o tem, kakšen predsednik Hrvaške bo za nas Zoran Milanović. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno Igor Lukšič in Miran Videtič. Pogovarjamo pa se o zmagi Zorana Milanovića na hrvaških predsedniških volitvah. Miran, preden smo šli na oglase, sem te prekinil, ko si nam ravno hotel razložiti, kakšna je bila strategija volilnega štaba Ivice Račana. Namreč, Ivana Račana, se pravi štab, ki je vodil štab Zorana Milanovića, namreč rekel si, da so želeli povečati podporo v mestih za 2% točki, če se domoti. Ravno, mogoče se ta stavk. No, prva zgodba je bila zmanjšati to stopno arogance in nadutosti, druga pa že ta bolj taktično-tehnična, a ne, in ker je to, kar si povedal, a ne, ker je bil cilj povečati rezultat napram Josipoviču za 2% po velikih mestih. In to jim je uspeli ne samo za 2%, ampak celo več. In zato samo mogoče repliciram profesorju Lukšiču, da bojo prihodni meseci pokazali, ali se bo Milanović vrnil v tisto svojo standardno formo, ali pa bo ostal na tej neki novi vsebinski oziroma karakterni platformi. Ne? Zdaj tako, on kot predsednik gotovo ne bo treba iti v konflikt in ne bo treba kazati kakšnega arogantnega karakterja, ker to je funkcija čist drugačna. Dejansko to, kar si Miran pregovoril,
Jasno, predsednik vlade in Hrvaške in Slovenije ima glavno pooblastila in vajeti v rokah glede teh mejnih zadev, pa tudi ključnega sodelovanja med obema državama. Ampak je pa človek, ki daje ton pomemben. Ne? Se pravi, če imaš ti neko logiko ali pa enega človeka, ki ga to vprašanje sploh ne zanima ali pa poskuša na teh vprašanjih mobilizirati najnižje strasti ljudi, recimo na hrvaški strani, jaz mislim, da tega Milanović ne bo počenil. Ne? Med tem, kako Linda je to počela in s takim sogovornikom ti nikamor ne prideš. Se pravi, ne moreš narediti klime, da lahko predsedniki vlade in vlade naredijo kaj. Okay, Milanović verjetno ne bo delal ustaških dernikov v Knino in tako. Ne, seveda, se strinja, zato sem rekel, da bo tudi verjetno Plenkoviću lažje, kot je bilo to s Kolindo, ampak še vedno, se pravi, nek mali procent pa ostajam skeptičen glede tega Petelinina. Je pa res, ne, da ona dva sta svojo diplomatsko pot začela skupaj in verjetno iz tistih časov še traja, ne vem, neko, lahko tudi zavestništvo ali pa antagonizem, ne vem, to bo pokazal čas in enostavno počakajmo teh par mesecev in ta narava, ta karakter Milanovića se bo pokazal v prihodnje. Sem pa prepričan, da pa ne bo fikus predsednik. Ne. Ja. Zdaj, ene tri momenti se mi zdi, no, so pomembni glede teh volitev hrvaških oziroma kako so se glasovi razdelili. Ne. Prvi je ta, na katerega je očitno, na katerem je nasedel, da tako rečem, tudi pač Andraž Zorko, slovenski analitik, ne, iz Valikona. Namreč on je pač komentiral še včeraj, se pravi v času volitev, da 5% točk više udeležba do 4:30 in poročila v gneči na voliščih v Mostarju sta indikatorja zelo verjetne zmage Grabar Kitarovičeve v drugem krogu. No. Kasneje seveda mu je repliciral naš občasni komentator in poznavalc hrvaški Darko Mršić, ki je povedal, da je gneča v Mostarju na voliščih zmerom, zato ker je za približno 30.000 volivcev sta samo dve volišči. Ne. To je en vidik. Drug vidik je ta razdelitev vzhod-zahod. Ne. Vidimo, da je Milanović močno zmagoval v tem zahodnem delu Hrvaške, ki meji na Slovenijo. In tretji vidik so pa mesta in podeželje. Milanović je dobival v mestih, kot si rekel Miran, Kolinda pa na podeželju. A vidite, vidva, kakšne sporednice med temi značilnostmi porazdelitve glasov na Hrvaškem in v Sloveniji in kaj to recimo pomeni za nas, da so se glasovi tako razdelili kot so se? Pokazalo se je recimo, da Hercegovina ni več tak faktor, kot smo do zdaj mislili, da je. Ne? Da tujina ne odloča. Ne? Ja, edin, če je res tesno, ne, potem ja. Ampak ta moment se je pokazal, da ni več tak faktor, ne glede na to, da je HDZ preko Vase Brkića mobiliziral Hercegovino in je bila volilna udeležba večja. Na kaj nihče ni računal, vključno z mano. Ne? Če smo računali, ne, da bo recimo Zagreb pripadal Milanoviću, da bo Reka pripadla Milanoviću, pa nihče ni računal, ampak res nihče po moje, razen ljudje, ki so bili mogoče blizu Milanoviću, sem verjeli v to zgodbo, da bo Split pripadal Milanoviću, da bo Osijek pripadal Milanoviću, da bo v Istri kod regiji 80-20 razlika. Zagreb 60-40, to je poleg Kolindinega poraz Bandića tudi. Ne? Tako da, tle se je naredila potem ta razlika 105.000 glasov in seveda potem logično, da tista zgodba Hercegovine ni vplivala. Plus tega pa, vidva sta oba verjetno opazila, da je bilo 90.000 neveljavnih glasov. Ja. Torej, je tudi poziv Škora uspel na nek način, da se verjetno te glasovi vsaj večinoma niso prelili Kolindine. Igor, ti misliš, da je Kolinda recimo se bolj bala Miroslava Škora kot Zorana Milanovića, da je tudi tu storila napako. Je pa res zanimivo to, kar pravi Miran, ne? To tolikšno število neveljavnih glasovnic v drugem krogu, ne? Pisali so gor za hrvatski narod in take stvari. Kako ti to komentiraš? Jaz mislim, veš kaj, da so vsi ostali tako kot Andraž Zorko 10 let ali pa 11 let nazaj. Uh-huh. Jaz se spomnim, ko sem prišel leta 2007, sem šel z Ljubljane, ne vem, ob enih 6:30 v štab Zorana Milanovića, takrat je bil predsednik stranke. In med potjo, ko sem se vozil tja in so začeli prihajati tele glasovnice iz teh bolj oddaljenih krajev, tam do 8:00 je bilo že izenačeno, pa zelo vodo. Ne? Potem pa, ko so začeli pa iz Hercegovine prihajati,
je bil pa to poraz. Ne? To tam po 10, 11 uri. Tega elementa zdaj ni več. Ne? Hercegovina enostavno ni tis faktor. In vsi tisti, ki so ostali 10 let nazaj, niso enostavno ugotovili, da ta Hrvaška v teh 10 letih, ko se je selilo tok, ne, par sto tisoč ljudi, ko se je vendarle postavila na noge. Vi zdaj, če greste v Zagreb, Zagreb je spet nazaj evropska neka svetovna prestolnica, intelektualno življenje, kulturno življenje. To zdaj spet postaja počas vodilna v tej regiji. Se pravi, tisto, kar je ti praske iz vojne ven, tista generacija nekako je šla zdaj v bolj na margino. Prihaja nova, ki zgleda odloča. In ta nova seveda ima, je pod vplivom tudi Slovenije, ker je Slovenija nek stik ali pa prek Slovenije gre ta evropski vpliv. In tist del, ki je vezan na Bosno in tist del, ki je vezan na Srbijo in ki kuha zamere, bolj te nacionalistične, ta izgublja moč. Ne. Začel je se pravi ta kapitalski del, vitalni del Hrvaške določati glavni tempo in ta, ki hoče imeti močnejšo povezavo z Nemčijo v primerjavi s povezavami z Združenimi državami Amerike, ker je Kolinda eksplicitno bila bolj naklonjena tej prevladi Amerike kot pa Nemčije. No, ampak tle pa je treba priznati, ne, da pobudnik tega vala je pa Plenković. Ne. Ravno to, kar je kolega Lukšič povedal. Ampak da se vrnem na Hercegovino, samo za primerjavo. Ne. En del Zagreba, ne vem, če ste kdaj slišali za njega, špansko, ne, ima več volilnih upravičencev kot Hercegovina. Tako da ta Hercegovina res ni več faktor, tak faktor odločanja, kot je to bilo še mogoče, tako kot je kolega Lukšič dejal, še 10 let nazaj. Ne? Na vsakem primeru, ne, to se mi zdi treba poudariti, da tisto, kar je prej obremenjevalo Hrvaško zelo močno, se pravi ta vojna in vse to, kar je bilo vezano na njo, zdaj počas zgubila na teži in veljavi in zato tudi desnica, ki vnaprej, ali pa je tudi zdaj, vnaprej računala, da iz tega naslova lahko pridobiva neko podporo, recimo Kolinda kar naprej jaha na teh zgodbah, ampak pri tem pozabila, da ravno Milanović pri Josipoviču je mogoče to še šlo skos. Ne. Milanović se je pa boril, ne, za Hrvaško. Prav proti tudi njemu Bosni, ne moreš iti proti njemu s temi gesli, oziroma tle se ga ne prime. Ne. Profesor, tle je treba biti pazljiv. Ne. Jaz mislim, da ta ekstremna desnica na Hrvaškem ne ugaša tako hitro, kot mogoče pričakujemo mi. Ne nazadnje je to v dobršni meri je to pokazal tudi rezultat Škora, ki je bil sicer res da miks nekega nezadovoljstva proti Kolindi, ampak večina tega nezadovoljstva je prihajala z ekstremne desnice. Bojo pa parlamentarne volitve verjetno pa pokazale, ali drži ta vaša teza o padanju ekstremne desnice na Hrvaškem. Moja ocena je, da ta moment se to še ne bo dogajalo, dokler imamo v Srbiji recimo Vučića, ki na vsake toliko časa poskrbi, da se ta plemenska zavest zbudi v Hrvatih. Ne? In jaz bi bil pri teh ocenah previden. Na koncu imamo, tudi v tej kampanji se je videlo, bilo je vprašanje Cirilice, bilo je vprašanje izginulih v Srbiji, odnosov za Srbijo, kjer je tudi Milanović nastopil kot ekstremni desničar. Ne? Ni našel, bom rekel, neke pozitivne besede, razen to, da je treba na tem biznis planu sodelovati, pa področju sodelovati, sodelovati za Srbijo. Jaz mislim, da tle da tukaj enostavno Srbija in Hrvaška ena druga ne dovolita neke mirne poti, nadaljne poti in da, veste, to je kot tis mali veliki brat, ki te vedno neki klukne na konc, ne, ki se umiriš, pa moja ocena je, da tle ne bo ta ekstremna desnica še ne bo ugasnila tako hitro. No, o tem noben ni govoril, ne, o ekstremni desnici noben ni govoril, ekstremna desnica pač ostaja, jaz govorim samo o tem, ker mi govorimo zdaj o zmagi. Ne? Kolinda je zmagala prvič za par desetink odstotka, zdaj je Milanović zmagal za
6, približno, ne? Yeah. Se pravi, 50-50 to ostaja, ampak gre za to zdaj, kdo povede, kdo je vodilni, kdo je hegemon. Ekstremna desnica seveda ostaja in vsi ti viri za napajanje ekstremne desnice v vseh državah ostajajo, se sicer črpajo iz različnih virov, ampak vendarle, tisto, kar sem jaz govoril in kar se mi zdi pomembno je, da vojna in vojne rane niso več tako dominantne, kot so bile. Niso glavno zdaj. Desnica bo postajala. Ja. Ja. Zdaj, Milanovič je kar dosti poudaril, sploh zdaj v zaključku kampanje, da bo njegova prioriteta ali pa ena izmed prioritet ureditev odnosov s Slovenijo. Ne? Zdaj, tu ni napovedal vojne Slovenije, rekel je, da bo uredil odnose s Slovenijo. Kaj si lahko mi zdaj od tega po vajnem mnenju obetamo? Ne? Verjetno pač odločitve arbitražnega sodišča ne bo priznal, ne? Pa določitve meje. Kaj pa? To je gotovo, pomembno je, da je to temo odprl, da je že v kampanji naznačil, da ste se danes s Pahorjem, spravo predsednikom Slovenije, slišala na to temo, da se bosta dobila zdaj na inauguraciji in da bosta začela delati klimo. In pri meji, lejte, pri meji je ključna stvar, so mednarodni faktori. Ko je Pahor delal arbitražo, kot predsednik vlade je delal v mednarodnim kontekstu in z mednarodnimi zavezniki. Se pravi, tist, ki je stal ob strani temu sporazumu, so bile Združene države Amerike in Evropska unija. Meja med dvema državama je zmeraj mednarodni problem, nikoli ni to problem dveh držav. In tako se je tudi pokazalo, vi veste, da so ti prisluhi prišli do izraza takrat, ko smo mi vodili nek tip zunanje politike, ki z Združenim državam ni bil urejen, tako naprej, pa smo zdaj ta zgodbe. Ampak vendarle, ti moraš vzdrževati zavezniki, ki so veliki playeri neke relacije, da lahko rešuješ neke medsosedske probleme. In če bosta Pahor in Milanovič delala klimo, se pravi delala v prid nadaljevanju tega procesa, se bo tudi zadeva reševala. Ampak tisto, kar je ključno, lete, ne nazadnje, ni toliko, da mi pridemo do te rešitve. Seveda je to tudi pomembno, ampak predvsem je pomembno, da se ta krč, v katerem smo zdele, da se to nekako razreši, razrahla, da vendarle tudi na uradnih sestankih naši predstavniki, se pravi Slovenije in Hrvaške, lahko normalno dihajo, da se ministri lahko izmenjujejo, da se pravi tudi na tej visoko uradni ravni imamo neko normalno izmenjavo delegacij. Ne, naša vlada je bila zdela recimo v Srbiji, ja. Na Hrvaško pa kao ne more izra tega zaprga. PC, mislim, da je imela že skupnik s srbsko vlado, s Hrvaško so pa nobene ne spomnim. Ja, in to je pomembno, ne, da se da signal. Vse na ravni gospodarstva zadeve dobro teče. Ja, turizmu tudi verjetno. Turizmu, ja. Mi hodimo tja na morje, oni k nam smučati. Ja. Ja. Profesor je bil tle še malo v rukavicah, jaz bom brez. Ne. Jaz mislim, da hrvaški diplomati niso nobeni supermeni vizavi naših, ampak da je Hrvaška vsa ta leta izkoriščala, ali pa dobro, kvalitetno izkoriščala samo izredno slabo zunanjo, torej slovensko zunanjo politiko, ki jo je praktično ves ta čas vodil en človek, ne, in to ne leti na aktualno, niti ne na aktualno vlado, niti ne na aktualnega zunanjega ministra, ampak enostavno na desetletje neaktivne ali pa aktivne v eno smer politike, torej diplomacije, in tukaj je Hrvaška samo pobrala tisto, kar jim je bilo ponujeno. Ja, se to sem vaj hotel vprašati. Ne, kje smo mi zgubili zdaj to podporo? Igor, ti si rekel, da ob sklepanju pač arbitražnega sporazuma smo imeli podporo teh mednarodnih dejavnikov Evropske unije pa ZDA. Zdaj se zdi, da smo jo zgubili, oziroma drugače bom rekel, zakaj imamo v Sloveniji občutek, da nas Hrvati zmerom pretentajo, oziroma da so spretnejši od nas tudi znotraj Evropske unije v tem mednarodnem prostoru in a je ta občutek sploh upravičen ali gre za kakšen manj vrednostni kompleks? Jaz mislim, da ta občutek je kar ta prav. Namreč naš osnovni problem je, da ne razmišljamo politično. Mi ne vemo, da za dosego cilja, ne, recimo kako mi gledamo, ali pa en del glavnina slovenske politike, ne, da smo se mi osamosvojili kar tako zaradi tega, ker smo zavihali rokave in smo rekli, zdaj je pa dost. Ne, mi smo se osamosvojili tudi po zaslugi Hrvaške. Namreč podatek, ki ga Slovenija ne uporablja, in ki bi ga bilo treba verjetno še preveriti, ampak vendarle nekateri z njim razpolagajo,
je naslednji. Nemčija ni bila pripravljena priznati Slovenije, niti Hrvaška ne. Ampak je priznala Hrvaška potem, Hrvaško in potem seveda je morala tudi Slovenijo, zaradi pritiska, ki ga organizirana hrvaška migracija in tudi Hrvaška kot kritična masa, ki ga je izvajala na poslance Bundestaga. In so oni to na nek način morali narediti. Se pravi, mi bi s Hrvati bistveno več dosegali zase, kot zdaj v konfliktu s Hrvati dosegamo v Evropski uniji. Samo mi moramo imeti tle nek jasen cilj. Takrat smo ga imeli. Mi dobro vemo, ne, če se spomnite, je Kučan, ki je vodil takrat ta osamosvojitveni proces, skozi poskušal s Hrvati neko koalicijo vzpostavljati, vzdržavati, ki potem je na nek način rodila te sadove. Ne? Se pravi, smo bili mi razumljeni kot tisti del, ki hoče v Evropsko unijo. Seveda Hrvaška je pol zagliblja v to vojno, ampak mi smo nekako prišli iz tega ven. Se pravi, ti moraš v takih situacijah iskati zavezništva in jih potem tudi vzdržavati. Se pravi, ko smo mi dosegali arbitražni sporazum, ni bilo konc zgodbe v mednarodnih odnosih, pa tudi sicer v politiki, ti moraš vzdrževati koalicije, prijateljstva, zato da boš proces pelo, ker to je politični proces, nenehno negovanje teh zavezništev. Mi pa mislimo, aha, ne, zelo pravno formalistično, to smo sprejeli, to smo podpisali, oni se imajo tega zadržati. Ni res, to se tako ne dogaja. Glede tega so Hrvatije bistveno bolj osveščeni, vejo, da je to politični proces in za njih ni nikoli stvar končana in zato vlečejo poteze kar naprej. In to jim ni za zamer, to je pač politično bolj močan, konstituiran narod. Dobro za njih, ja. No, jaz se tistih časov ne spomnim, da krat me ta diplomacija niti politika niste zanimali v takšni, torej spomnim se jih, ampak podrobnosti ne poznam, me niste zanimali v taki meri, kot me to danes, ampak stari hrvaški diplomati, recimo, ne bom jih imenoval, te, ki jih pač poznam, so mi zagotovili, da Tuđman ni bil nastrojen v tistih letih proti Sloveniji, kje je prišlo do, torej kdaj in kako je prišlo do teh prvih tren, ne vem. Dejstvo pa je, da, torej se tukaj strinjam s profesorjem, da enostavno mogoče, da bi tudi slovenska stran se probala približati Hrvaški, da mogoče tudi kje popustiti, ne biti kalimerovska, torej ne pri vsaki malenkosti iskati podpore evropskih sodišč. Se enostavno izočiti nas more, a ne, da včasih na torej prevladujejo seveda v zadnjih letih ali pa v desetletju kar intenzivno politične odločitve, ne pa tok pravne odločitve. Ne. Za tisto, kar je bil verjetno problem ne, v razmerih Slovenija-Hrvaška, je vojna na njihovih tleh, kjer smo mi odigrali na nek način moralno zelo sporno vlogo vezano na trgovino z orožjem in hkrati tudi naš poskus distanciranja dosega. Ne. In potem tudi našo narodno, recimo temo, ne, diplomatsko ravnanje z Ljubljansko banko. Na koncu smo plačali ceno še bistveno višjo, kot bi jo lahko, če bi se pogovarjali, pa če bile prve ocene malo drugačne in tako naprej. Se pravi, to razlogov za to, da nam zamerijo in seveda, da tudi mi njim zamerimo, ne, ker so to tudi izkoriščali te naše naivnosti in politično onesveščenost. Je kar nekaj, tako da se je nekaj v teh odnosih nabralo, ampak vendarle pri sosedih gre za to, da moraš z njimi predvsem imeti dobre odnose, ne pa kuhati za mir. Absolutno in jaz tle mislim, pri vseh odprtih vprašanjih, ki jih Hrvaška ta moment ima, ne, bi ta slovenski spor bil vsaj navidezno najlažje rešljiv, ne, in s tem si Hrvaška tudi zapira počasi, torej si bi zapirala te fronte, Slovenija pa je praktično kupila mir. Ne. Eno temo sem še hotel odpreti, ko smo ravno pri odnosih Hrvatov sosedi, seveda tudi srbski tablidi so pozdravili v narekovajih zmago Zorana Milanovića na včerajšnjih volitvah, ne, vidimo tukaj eden izmed naslovov, se pravi Ustaš Milanović, novi poglavnik Hrvaške, rad bi se napil srbske krvi, oni so barbari, Srbija ni država. Ne? Jaz ne vem, iz kega to citirajo, verjetno ga ne. Tole bi vaju vprašal, preden počasi sklenemo oddajo,
ali se bodo zdaj stvari vrnile v normalne tirnice, ne, če se malo pohecamo, in bodo Srbi spet glavni zunanji sovražnik Hrvaške, ne pa več mi, Slovenci? Verjetno. Ne, jaz mislim, da vendarle, tle so zdaj drugi faktori še vstopajo. Ne. Kitajska na nek način s to idejo 17+1 zaenkrat še ni zelo pomemben faktor, ampak vendarle vstopa v to, recimo, interpretacijo in tudi vplive. Ne. In v Srbijo, na Hrvaško nekako še ne tako, čeprav tudi tam dol na jugu. Rusija na nek način se aktivira. Ne, gotovo bo zdaj postopno tudi Indija prišla, se pravi, s to spremembo svetovnih razmerij bo tudi na Balkanu malo drugače. Tako da to ni več ista Srbija, kot je bila, recimo v Srbiji so že napolno ne samo Kitajci, ampak tudi Arabci. Hrvaška glede tega je še zmeraj zelo pod vplivom Nemčije pa ZDA. Ampak vendarle, tu so novi playeri in to niso več iste države, kot so bile. Tako kot smo prej govorili, ne, Hercegovina ni več tisto, kar lahko določa hrvaške izide. Tudi Hrvaška ni več tisto, kar je bila. Miran, zdaj, oprosti, Kolinda pa Vučić sta bila kar na nek način zaveznika, ne, se pravi, oba sta kurila nacionalne strasti v svojih državah, ki se jima notranje politično koristila. Kakšen bo zdaj odnos Milanovića pa Vučića? Pričakuješ tu kakšne spremembe ali nadaljevanje v bistvu enake glede na kampanjo in izjave Milanovića, ne pričakujem, da se bi ta da bi se te zadeve ali pa te vroče glave ohlajale. Ne? Kolinda, kot pravim, je torej v Srbiji so leteli poljubci, ko se je vrnila na Hrvaško, je bila ostra, ampak nekje sta shajala, da rečem temu, z Vučićem. Milanović je šel na politično Srbijo, precej na nož že v sami kampanji. Biznis je pa taka, ne, da enostavno ne gleda ne premijeje, ne predsednike vlad, ampak lastni interes. Tako da moja ocena je, da posel med Srbijo in Hrvaško bo še naprej cvetel, hrvaški investitorji v Srbiji, srbski investitorji na Hrvaškem, tu ne vidim problema in to traja praktično že od konca vojne in verjetno bo trajalo še nekaj časa. Očitno pa so, bom rekel, za to politično umiritev, ta zgodovinska dejstva, ki se vlečajo recimo od, ne, prve svetovne vojne oziroma še pred njo, še premočna, da bi na tem brdovitom Balkanu lahko računali na nek trajen mir. Igor, kam bi ti svetoval Milanoviću, da najprej gre v Srbijo ali v Slovenijo na uradni državniški obisk? No. Ne, navadno grejo najprej v Nemčijo. Ne. Ja, je, ok, ampak potem. Oziroma na to, da bo Pahor tam in verjetno Vučića ne bo. Na inauguraciji zdaj goriš, ne? Bož, kako? Na inauguraciji pričakuješ, da ne bo srbskega predsednika. Ja, inauguracija, tako je velika verjetnost, da, oziroma bi bilo prav, da pride v Slovenijo in da se to začne eno dobro ozračje za postopno reševanje nekih iskanje opcij, kako zdaj iz te zagate vam. V redu, no, bomo videli, ja, sam še stavek. Sam stavek, jaz se tle ne strinjam. Jaz mislim, da za neko lepšo zgodbo Balkana je, torej, jaz si bi izbral prvo pot v Beograd. Ne. Ok, ampak nas zanima slovenska zgodba, ne balkanska. Ne, seveda, v interesu govorim, Slovenije je seveda, da pride k sem. Se strinjam, lahko govorimo o interesu. Ok, ok. Ne nas vleči na hriboviti Balkan, če se malo pohecamo za konec. Dr. Igor Lukšič, Milan Videtič, najlepša hvala za vanje današnje komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil sosedski 372. faktor na TV3. Gledajte nas v živo spet jutri, ko bomo komentirali, kdo je bolj užaril vernike. Papež ali državni sekretar Štromajer. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.